Celovita sanacija Kidričeve ulice sicer še ni končana in cesta, ki je bila celo poletje gradbišče, je odprta le do šol in vrtca. Čeprav vsa dela tudi na tem delu še niso končana, so poskrbeli za varen prihod otrok. V osnovno šolo Loka jih je danes vstopilo 486, med njimi 54 prvošolčkov, ki so jih še posebej toplo sprejeli. Gneča v šoli pa bo velika, saj jim, kot pravi ravnateljica, primankuje učilnic. En peti razred bo gostoval celo leto na srednji šoli. Še večjo težavo pa jim povzroča stari del šolske stavbe, ki je dotrajan in v celoti namenjen rušenju. Zato nestrpno pričakujejo gradbeno dovoljenje. Zagotovljeno mi je, da bi v letošnjem letu, se pravi letu 2017, pridobili to dovoljenje, da potem lahko z njim kandidiramo za sredstva. S katerim bodo, kot upajo, v dveh letih zgradili prizidek in v njem? 15 učilnic za razredni pouk s kabineti, 4 specialne učilnice za predmetni pouk, ki ni bilo pač v leta 2000 zagotovljeno za tehniko, gospodinstvo, likovno, računalnica je premajhna in vse to, poleg tega nova jedilnica, kuhinja. V bližnji srednji šoli, v kateri bo v tem šolskem letu znanje nabiralo 275 dijakov, pa imajo odlične pogoje za izvajanje srednješolskega izobraževanja, a z vpisom v novo šolsko leto niso ravno zadovoljni. Predvsem z vpisom v gimnazijo, ker po dolgem, dolgem času imamo samo en oddelek gimnazije. Zelo zadovoljni pa smo z vpisom v program Strojni tehnik in oblikovalec kovin Orodjar. 56 dijakov prvih letnikov so danes sprejeli pred šolsko stavbo in podelili majice z napisom Srednja šola in v jedilnici zanje pripravili sprejem. Čeprav so se trudili, da bi sprejem prvošolcev naredili drugačen, se pravi s prijateljskim stiskom rok, nasmehom, pozdravom in tako dalje. Jim to, kot pričajo naši posnetki, v celoti ni uspelo. Mnoge so porisali. Takoj, ko smo prišli z avtobusa. Vendar so nam zagotovili, da niso prav nič jezni. Ne, nikakor. Ne. Nisi jezna zaradi tega. In tudi vse zabavne teste, ki so jih zanje pripravili v jedilnici, so uspešno prestali.